bolj v preteklosti, nobenih konkretnih projektov, konkretnih reform, konkretnih zavez za prihodnost. Mislim, da je to tisto, kar državljanke in državljani pričakujejo od bodočega mandatarja, od bodočega predsednika vlade, torej, da bo dal jasne odgovore na vprašanja slovenske prihodnosti. Kako gledate na zadnje kadrovske kolobocije okrog koalicije? Predvsem mislim tukaj gospoda Viranta in njegovo strajanje pri predsedniku državnega zbora. Jaz mislim, da so te kolobocije in ta politični dribling, da je žalosten. Če govorijo resno, ko govorijo o prihodnosti Slovenije, o tem, kaj nas čaka, bodoči predsednik vlade je rekel, da so časi resni, nova koalicija pa se zadnje dni samo politično preigrava in drible, kdo bo dobil kakšno funkcijo. Mislim, da je to žalost. Lepo, danes obetamo kakšno presenečenje. Gospoda Novakova je prej povedala, da je slišala, da se govori o milijonih in ne bi se ponujali za glasovanje na sprotno smer, ali kako so ne razumeli. Jaz ne vem, kdo informira gospod Novako o takšnih stvarih, zato je to smešno. Mislim, da presenečen ne bo. Mogoče še lahko prvo vprašanje, večina zamudila. Kako vi komentirate govor gospoda Janše? Kot rečeno, jaz mislim, da je bil to govor nekoga, ki je obtičal v preteklosti. Jaz bi od bodočega predsednika vlade pričakovala, da se bo ozrl v prihodnost, da bo dal na mizo konkretne predloge, reforme, izzive, ki so pred nami in da bo to jedro njegovega govora. Mislim, da to je tisto, kar si državljanke in državljani želijo, torej konkretnih zavez, konkretnih idej o tem, kako si bodoči predsednik vlade predstavlja, da bo vodil to državo, da bo vodil Slovenijo. Rekli ste tudi, da je gospod Janša omenil, da so časi resni. Med poslanci zaokrožijo, da je to nek kratek plagiat Pahorjevih besed. To ne vem, ampak časi so resni že zelo dolgo časa. Zadnje 3 leta so časi resni ne samo v Sloveniji, ampak po vsem svetu, po Evropski uniji in v teh zadnjih 3 letih, ki so bila resna leta, so se, takšen je moj občutek, nekateri bolj igrali politiko, zdaj bi se šli pa resno politiko. To je bil čas, ko bi se morali v Sloveniji sprejemati reforme, konkretni projekti, vendar ta čas je bil na žalost izgubljen. Ali mislite, da bo ta koalicija oziroma vlada, ki nastaja, zdržala 4-letni mandat, na vse zadnje na kongresu vaše stranke, tudi Lojze Ude poudaril, da imate kot opozicijska stranka v rokah instrument konstruktivne nezaupnice, ali ga boste uporabili in kdaj? Jaz mislim, da je preuranjeno danes, ko še nova vlada praktično ni nastala, govoriti o tem, kaj bo. V teh dni sem slišala veliko kritik o tem, ko so nekateri dejali, da bomo mi konstruktivna opozicija, pa so nas danes kolegi z SDS že podučili, da smo nasprotovali prvemu zakonu, ki so ga vložili. Biti konstruktivna opozicija pomeni opozarjati na to, če so določeni zakoni ustavno sporno, verjetno se od nas ne pričakuje, da bomo takšne zakone podpirali. Ste si sami izbrali mesto predsednice v Komisiji za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb? Bila to vaša želja? Ne, to je bil dogovor v poslanski skupini. Hvala.